Prometna vzgoja otrok se mora začeti zelo zgodaj. V bistvu takoj, ko otrok shodi in ko začnemo z njim sodelovati v prometu, je prav, da se začnemo zavedati tudi tega, da so v prometu določena pravila, ki niso sama sebi namen. Kot odrasli in kot udeleženci v prometu se moramo zavedati, da otroci niso pomanjšani odrasli, torej da je njihovo dojemanje samega sveta in prometa tudi drugačno. Kot je pri nas odraslih. Veliko manj razumno, torej veliko bolj pod vplivom čustev, veliko bolj pod vplivom različnih motivov, interesov, ki jih imajo. Pa cele kuski! Pa že osnovne sposobnosti nekega zaznavanja, presoje, recimo hitrosti, presoje, odkot prihaja zvok, je veliko slabše oziroma pomanjkljivo z več napakami kot pri odraslih. Oče, odkje prihaja ta zvok? Pri sami prometni vzgoji je pomembno to, da z otrokom smo aktivni v prometu. Naprimer, pri samem prečkanju to pomeni, da se moramo prepričati, ne samo, da otroka učimo. Poglej levo, desno in še enkrat levo. Leva, desna, leva. Ampak, da se moramo tudi prepričati, kaj dejansko je otrok videl, ko je pogledal. Bel avto, prihaja z leve strani, prihaja črn avto. Otroci so manjši, kot smo odrasli in zato je tudi preglednost nad samo prometno situacijo slabša. Naprimer, parkirana vozila, potem recimo živa meja, tudi razni zabojniki so lahko ovira, preko katere otroci ne vidijo. In to moramo odrasli vzeti nekako v zakup. Druga stvar so njihove sposobnosti samega zaznavanja. Omenili ste že, da seveda njihov kot, obseg pozornosti v smislu, koliko vidijo okrog sebe, je manjši kot pri odraslem. To pomeni, da enostavno, kot bi si dali nekako plašnice na oko in ne bi zaznali vsega, kar dejansko v prometu kot odrasli vidimo. Presoja različnih dejavnikov, kot je naprimer zelo pomembna hitrost vozil, ne znajo dobro presojati hitrosti vozil ali pa oddaljenosti vozil in zato tudi ne znajo dobro predvidevati, kolikšnem času se jim bo vozilo približalo. Naslednja stvar so omenjeno že motivi in pa čustva, ki vplivajo na sodelovanje otroka v prometu. Otroci, ki bodo recimo z družba prijateljev, bodo tudi prometnim pravilom manj posvetili pozornost. To so lahko vse dejavniki, ki jih pripeljajo do tega, da bodo neustrezno napačno ravnali oziroma bolj pogosto naredili napako. Otroci v prvem razredu osnovne šole ne smejo samostojno sodelovati v prometu in potrebujejo spremstvo odrasle osebe. Mi vabimo vedno vse starše, tudi preko učiteljev in vzgojiteljev v vrtcih, da seveda z otrokom vsakič prehodijo pač pot v šolo, bodi si ali pa prej pot v vrtec, skupaj, da se pogovorijo v njej. In to ni enkratno dejanje. Torej, to moramo ponavljati recimo pri mlajših, absolutno vsakodnevno, ko smo v prvem razredu z njim na poti v šolo, pa tudi kasneje, ob vsakem začetku šolskega leta, po vsakih počitnicah, da se enostavno otroci ponovno nekako vrnejo na tisto pravilo, na navado, kako in kaj je ustrezno ravnati na njihovi šolski poti.